Tole za nama je Passat All Track. No, sej ni, v bistvu je Airline, ampak je pa zelo umazan in glede na vremenske razmere bo pač danes mogla snemati z umazanim avtom. Dej, če se najde kešnika na lokaciji, parpila čisto avto, ne da roke gor. Sicer pa najno mnenje o tem Passatu je tako, da jih je največ na naših cestah. Ja, po moje, kogarkoli vprašaš, kjer karavan, Passat karavan. Pa vsaka firma mora imeti Passata. Ko so predstavili tega Passata, jaz nisem bil jih najbolj nadušen, da je ta krom letvica, ki v bistvu povezuje obe luči. Ampak pol, ko vidiš, da ima krom tudi ob stranih, pa spodaj, se nekako kar dobro sedi, a ne? Pa kaj že govora o žarometih, tako ka se spodob za ta pravega Volkswagena, polni led žarometi, ki so obenem tudi prilagodljivi, to pomeni, da zavijajo ovinek, pa še samodejno se preklapljajo med dolgimi pa kratkimi. Pa še ena stvar, ki je pri tem Passatu must have, je pa airline paket. Na sprednjem delu so tele malo bolj agresivni podaljški, pa tudi tukaj na zadnjem delu je vse skupaj malo lep zaključen, tudi s tema dvema navideznima izpuhoma. Pa takrat sem že prej povedal, tele krom letvice najdemo še spodaj na progovih, okrog stekl, pa na vrh so še aluminijasti srečni nosilci, tak da je ful paše k tej črni barvi avta. Tale prtlažen, ki je v bistvu med večjimi v tem razredu, preko 600 litrov. In res se lahko hecaš, kako stvari postaviš noter. Volkswagen je model iz ene tistih avtov, ko mogoče res ocean različnih možnosti dodatne opreme, se pravi od notranjosti, zunanjosti, izgleda, športnosti, dinamičnosti, ali boste bolj za družinsko uporabo, poslovne namene, za aktivne družine, se pravi, da imate tudi All Track, 4Motion, pač kar hočete, to imate. Če smo li prej pri prtlažniku, gremo zdaj kar naprej na zadnjo klop. Tale sedež tukaj je naštiman na mojo velikost in moram reči, da je tukaj za kolena še dost placa, predvsem pa ga je velik nad glavo, tako da tudi kakšni višji potniki ne bojo imeli problema sedeti tukaj zadi. Je pa še ena stvar, za razvajanje tukaj zadi tak majhen ekranček za nastavitev temperature, tako da lahko tudi zadi ste sam svoj gospodar. Še ena stvar, ki nam je zelo všeč tukaj na zadnji klopi, so pa materiali. Delno usnje pa delna alkantara poskrbita, da te v bistvu zelo dobro zagrab tukaj noter v položaj in ne plavaš čez vse tri sedeže. To je že skoraj prlima. Ja, pa tudi tale sredinski naslon za roke je zelo poraben, pa še tri cup holderje ima za tri različno velike flaške. Je pa en minus tukaj na zadnji klop in sicer tale sredinski greben je precej visok, ampak to je najbolj zrad opcije štirikolesnega pogona. Glede sprednjih sedežev je zelo podobna zgodba kot zadej, so res dobri materiali, poleg tega ima pa še dobro bočno in ledveno oporo. So tudi ročno oziroma delno ročno in električno nastavljivi, ampak še rajš bi pa imel polno električno nastavljive. Zdaj, glede notranjosti so naše misli precej deljene in sicer večina elementov nam je znanih že iz ostalih Volkswagenovih modelov, po čemer pa se Passat razlikuje, so pa tile linije zračnikov, ki se v bistvu nadaljujejo čez celo armaturno ploščo, pa tale sredinska ura je tudi nekaj posebnega, tak bolj premium občutk, če čete, a ne. Glede digitalnih zaslonov je pa tak, tukaj je tale centralni, ko v bistvu, ja, lahko praviš kar češ, ne, se pravi od radija, navigacije, nastavitev avtomobila, ampak tukaj ni kišne hude znanosti. Predvsem, kar mi je všeč, pa tale centralni digitalni zaslon, kaj pa poezija, res. Meni osebno je tale pogled najbolj priljubljen, se pravi, da imaš noter na sredin navigacijo, ob stran hitrost, tale mičken zaslonček pa ti prikazuje še v bistvu prestavo. Najboljši je pa tale minimalističen pogled, kjer imaš navigacijo malo večje. Zdaj, vse ostale nastavitve, ki jih lahko na temu centralnem oziroma ta večjem digitalnem zaslonu uporabljate, lahko pa spravite tudi tukaj hor, se pravi od telefona, radija, nastavitev avta, porabe, pa še kaj drugega. Tudi motorna paleta je pri teh Passatih lahko res raznolika. Tale Nine ima enega tistega klasičnega dvolitrskega dizla s 150 konji in pa ročen menjalnik s 6 prestavami. Povsem dovolj. Res se mu pozna, da je del Volkswagenove družine in tudi ta Passat zelo dobro leži na cesti. Podvozje je malo bolj čvrsto naravnano, tako da je avto kar trd in o kakšnem razkošnem udobju tukaj ne moramo govoriti. Ampak vse to pride prav pri malo bolj dinamični vožnji, ki temu Passatu res ni tuja. Pa ne se zdaj tako jezit, je rekel, da bomo dirkali, ne, ampak na kakšni ovinkasti cesti pa tukaj ne pogrešate prav ni česar. Tale menjalnik je sicer res fin, ima zelo kratke hode, ampak mislim, da pri temu Passatu bi pa pasal tudi avtomatski DSG menjalnik. Presenetno je pa tudi motor, sicer je malo bolj glasen, ampak za vse se pa tukaj odkup s porabo, ki je znašala dobrih 5 litrov, med 5 pa 5 pa pol ga lahko vozite čist normalno in brez kakršnega koli truda. To je to za naju od danes, končno sem spoznala, kako se pele tudi Passat.
Vidimo pa ne kao naprej. Bomo videli, pričakujemo novega, ki bo počas že čas za kakšno prenovo, tako da Mija se že veseliva. Če še niste subscribali, rdeč box, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau.